Zopet en lep pozdrav s Konjskega vrha. Tako, lep pozdrav. In najin prejšnji klepet nadaljujeva z novo temo, ki si pa ti predlagal, da ji damo naslov Dobro je biti dober, a ne dobričina. Ja, v odnosu dobrote moramo zelo paziti, da ne postane ta dobrota od nekoga izkoriščena, zlorabljena, ne. Zakaj sem dal predlagal to temo? Zato, ker je nedavno prišla ena oseba, globoko prizadeta, globoko ranjena in razlog, ja, ima eno znanko, ki kadar je hudo, pride k tej osebi in ona ji da, kot rečemo, ramo, da se nasloni, da se zjoče, da da ven vso to stisko in ona je vedno srčno, z odprtim srcem posluša in ji je v oporo. Zdaj pa je ta, ki se pride zjokat, praznovala neko okroglo obletnico in je povabila na praznovanje vse mogoče, nje pa ne. In to je globoko prizadelo, ne. In potem sem vprašal to gospo, pa vas ta gospa kdaj tudi vpraša, kako se pa ti počutiš, ne, da bi tudi vi povedali. Rekla, ne, to pa nikoli ne vpraša. Pa ste ji že kdaj tudi skušali povedati, ko vam je hudo? Je rekla, sem poskušala, ampak takoj mi začne govoriti o svojih težavah in mi zapre usta. Sem rekel, veste, gospa, vi ste se navadili to gospo, da se pride samo olajšati, ne. Ko ima prebavne težave, v stranišče, ko ima pa one težave, srčne, čustvene, pa se pride k vam olajšati. Veste, stranišča nikoli ne postavijo na častno mesto. In tudi ona vas je zdaj postavila na mesto in pokazala, kaj pravzaprav, kaj vam pomeni, ne. Ni bilo tiste medsebojne spoštljivosti, ne. Biti mora medsebojna spoštljivost, pravičnost in odgovornost, to je temelj odnosa. Če te spoštljivosti ni, če ni enakovrednega odnosa, dopolnjujočega odnosa, če je odnos izkoriščevalski, se vprašajte, ali je vaše dostojanstvo stranišča, ali pa boste to dostojanstvo dvignili, ne? Ker boste slej ko prej prizadeti, ker boste spregledani. Pa ne gre v primer samo te gospe, to so lahko tudi družinski odnosi, ko se ti preprosto navadiš, da si za najnižja dela in postane to ostalim članom samoumevno. In jim bo postalo samoumevno in če bi, veste, prvo se morate usesti pa povesti, da več ne boste v tej funkciji, ker drugače preprosto ne bojo razumeli in bojo celo prizadeti. Ja, zakaj pa mama zdaj ni sčistila WC-ja? Ja, zakaj ga mora vedno ona čistiti? Pri nas ga je, ne? In nas je na to navadila. In potem, ko sem prišel v samostan, so mi rekli, Karl, ti boš pa čistil ta zgornji hodnik pa skupne stranišče. Jaz sem skoraj ob tistem stranišču umrl, ne. Ker kje je mama, kako moram to jaz? Ja, ko nekaj zmoreš, preprosto moraš, ne. Tudi Jezus je rekel, ne, ljubite drugega kakor samega sebe, ne. Torej pomeni, ohrani svoje dostojanstvo. Ne, ker vsi smo v Božjih očeh enakovredni, ni bolj ali manj, vsak ima tu polnost veličine, ki terja seveda potem tudi medsebojno spoštljivost. Ampak tukaj če smo že ravno si omenil mamo, mame, pa tudi kdo drug, zelo hitro ujamemo v tisto ljubezen. Če jih pa imam tako rada, pa bom še to, pa... Ja, to je nespamet, ne. Dobro je biti dober, nespametno in na škodo tvojemu dostojanstvu in na škodo kot popotnica otrokom ali pa komurkoli že, je, če si dobričina. Dobro je biti dober, dobričina pa preprosto ni dobro, ne. In otrok mora poosebiti realno življenje v tistem prijetnem in pa seveda tudi tistem, kar je bolj zahtevno. Ja, stranišče ima pač svojske vonjave in dejansko je pa del našega bivanja, bivalnega prostora in je treba seveda poosebiti tudi to, da vsak je sposoben. To se zelo spomnim,
ko sem obiskal eno družino, pa je prišel otrok iz stranišča, tista rokavica, ki gre nam do semle, ne je bila tukaj, to je bil še mali otrok. Sem rekel, kaj si pa delal v stranišču s tisto rokavico? Je rekel, WC sem spucal. Ja, ko nekaj zmoreš, moraš. Ne? Meje je treba poosebiti, ne? Če želiš, da bo kdorkoli že v realnosti življenja dober. In tudi upam, da v partnerskem odnosu, zakonskem odnosu ima vsak te meje seveda poosebljene. In tukaj ti potem vedno govoriš o tej brezmejni ljubezni z Jasnimi mejami. jasnimi mejami, tako. Ja, to je realnost, ne? Ja. To je realnost, Drugače ja. pa leporečenje, flancanje, smo dobričina, ampak meje morajo biti poosebljene, samoumevne, ne? Dolžnosti, da jih sprejemaš, mora biti seveda samo razumljive, da sprejme vsak član družine, torej ekipe, da poprime na tistem področju, kjer drugim potem seveda dopolnjujoče olajša skupno Ampak bivanje. te meje pa ni zelo enostavno postaviti. Mislim, da je to kar Ja, treba jih je kar poosebiti, ja. težko delo, Ja, jaz sem to oziroma vztrajno delo. Ja, sem videl najbolj, recimo, ko sem spremljal mlade v komuni, ne, ja, spoštljivost, meje morajo biti, ne. Če ni meje, kaos, pa naj bo to v družini, naj bo to v šoli, naj bo to med znanci, prijatelji, kjerkoli, ne. V komuni je bilo tako, da če je kdorkoli z nekim nasiljem, dejansko tam so sankcionirali fizično nasilje, tudi ostalo čustveno so dejansko striktno omejevali, ampak če bi kdo se spozabil in nekoga udaril, ne, tudi če je v afektu, tisto oprosti, ne bom nikoli več, veste, to ni držalo, tisti hip je mogel zapustiti komuno. Meni se je zdelo na začetku, joj, kaj če gre zdaj na ulico, si nabavi drogo in naredi overdose, umre. So rekli, pa naj umre. Ampak meje morajo biti. Ko mi meje spustimo zaradi neke uvidevnosti, ne, ker smo dobričine, dejansko vodi to v totalno razsulo odnosov. Mi pravimo v cerkvi, da imamo male grehe, pa imamo smrtne grehe. Smrtni greh je tisto, ko nekoga ti tako notranje poškoduješ, ne, z kakršnikoli ravnanjem, da je potrebna dolga rehabilitacija. So dejansko neke malenkosti, ko rečeš, oprosti, sem bil danes tečen, hvala, ker ste me prenašali, ne, oprosti pa hvala, ne smemo pozabiti, eno in drugo je v kontekstu in potem seveda trud za spremembo. Če pa prestopi nekdo meje dopustnega, je pa treba to sankcionirati, je potrebno se ločiti, če vidiš, ne, če pa dopustiš, pa pride to v navado. Veste, nekdo se preprosto navadi, da se lahko ob tebi zdere, da se lahko olajša, prijateč domov se zdere. Ne, se bomo kar zmenili, recimo, da se tako ne gre, ne. Pravičnost, to vedno rečem, pravičnost se vadi pri otrocih na čokoladi. Ne. Meni gre vedno tisto na živce, ko je mamica ali pa kaka babica tako dobra, da se odpove svojemu delu čokolade, ker ima vnukeca tako strašno rada. To je sluzasta ljubezen. Kako ne otrok, recimo, po osebi pravičnosti. Takrat, ko bo babica vzela enakovreden delček čokolade, zato ker mora vzgajati, ker mora vzgojiti otroka, ker ga mora usposobiti za pravičnost. In potem bo njemu pravičnost postala samoumevna. Še več gledal bo, če bo babica vzela večji delček, mu ne bo fajn. Ne? In tudi babice ne sme biti fajn, če bo prepustil. Ne, tukaj je pravičnost in pa odgovornost, ne. Ko nekaj zmoreš, kot sem rekla, potem moraš, ne. To je prav in to je pravično in je spoštljivo, ne. In s temi odnosi in postavljanje meje zelo dobro začeti, ko so otroci še majhni. Ja, otrok bi rad bil šef družine, ampak on ni sposoben, da bi bil šef, ne. Otrok bi rad imel seveda prijetno, luštno, čim manj naporno, ne. Ampak če je družina ekipa, mora vsak prevzeti svoj delež. In to mi je tudi nedavno pripovedovala ena družina, ko so mi prišli obiskat. Vedno je bil špetir, prepir v družini med otroci, ko so dali kakšno, boš to naredil, zakaj jaz, zakaj ne on, pa tako naprej. In sta imela, kot rečemo z lepo besedo slovensko, poln kufer tega in sta vedela, da morata dati otroku izkustveno lekcijo.
in sta se zmenila in prideta domov iz službe, lepo se uleže mama na kavč, vzame knjigo, bere, otroci kar čudno gledajo, ne, ker mama je vedno šla takoj pospravljati, takoj nekaj delati, je bilo že hladno zunaj, oče je tudi šel tam neki svoje stvari delati, v miru, čisto zadovoljno, oba sta se malo bolj močno oblekla. In otroci sem gledal, kaj zdaj to, ne? In potem reče eni, ati, ja, kaj ne bo šel zakurit, ne, mrzl je, ne? Rekel, ne bom šel zakurit. Potem pa je prišel čas večerje, mama kar bere lepo, si vzame nekaj, malo grisklja tam in bere knjigo, prav uživa. Otroci so bili čist paf, ne? Ja, pa zakaj ne bo večerja? Ja, delamo, kot vi delate, kot vi radi delate, sedaj mi tudi to rada delamo, ne, zakaj bi morali, ne, pa zakaj glih jaz bi mogla pripraviti večerjo, pa zakaj bi mogel glih ate zakuriti, zakaj, ne? In otroci so po izkustvu doumeli in pa so šli skupaj pripraviti nekaj za prigrizniti, vsi skupaj, ne samo zgolj mama, in po večerji so se usedli in so se zmenili, katera dela bodo postala samoumevna, brez prerekanja in brez pregovarjanja. In funkcionira. Enkrat sicer je eden od otrok spet nekaj hotel po svoje, ne? Ampak kaj je mama naredila? Šla je od svojega dela, vzela knjigo in se vlegla na kavč in takoj šel narediti. Ne? Veste, ne teorija, izkustvo mnogokrat potem je tisto, ki izuči. Ne? Se vemo, šola besede učijo, življenje, izkustveno življenje pa izuči. In dobro je recimo na izkustvu dejansko dati otroku zaznati, recimo, da bom postalo samoumevno, da bo fer član svoje ekipe, ki se reče družina. In tako lahko zaključiva. Bodite dobri, a ne dobričine. Tako, dobro je biti dober, nikakor pa dobričina.